Na delavnice se je prijavilo približno 40 otrok, večinoma iz Straške občine. Posamezne delavnice se sicer navadno udeležijo okoli 25 otrok. Delavnica se je lošno, igramo različne pesmi. Všeč mi je najbolj v Dolini Tihi, ker je slovenska in jo doma lahko tudi pojamo, ker je znamo. Ja, naučila sem se veliko pesmi, rada igram tako in tudi delam to za svojo dušo, ker uživam zraven. Lošno je, veliko se igramo, najprej igramo na inštrumente, potem se gremo v na igrišče igrat. Na delavnicah sodelujejo mladi med 8. in 15. letom starosti. Zaradi raznolikosti inštrumentov, ki jih igrajo, so oblikovali dva orkestra, pihalnega in godalnega. Na repertoarju smo zbrali različno stilno, različne komade, od slakovih melodij do glasbe iz risank, do znanih oder dosti od Beethovna, tako da v bistvu otroci se tudi tako igrajo znane napeve, ki jih poznajo mogoče že iz kje druge. Podobne delavnice, sicer v nekoliko manjšem obsegu, je pihalni orkester Krka pripravil že lani. S tovrstnimi delavnicami želijo mlade predvsem spodbuditi, da glasbi posvetijo več svojega časa in začnejo razmišljati tudi o velikem orkestru. Delajo lažje stvari, tako da se lahko naučijo in da se privadijo igranje v orkestru, kar je velik plus tudi za velik orkester, za državne prvake in tako naprej, ne, da bo enkrat članice tako dobrega orkestra. Poletne delavnice bodo s koncertom v Straškem kulturnem domu sklenili jutri.